Porsche Interauto Oktoberfest je brez dvoma ena izmed najbolj priljubljenih prireditev v Sloveniji. Kot vsako leto smo si tudi letos močno želeli, da se bomo srečali, se družili na Porsche Oktoberfestih. V Ljubljani bi bilo to že 10. leto zapored. Ker pa je varnost strank in zaposlenih seveda na prvem mestu, smo prireditev žal morali prestaviti na prihodnje leto. Seveda pa na naše najbolj zveste stranke tudi letos nismo pozabili, pripravili smo vam dve presenečenji. Pred dnevi smo samo za vas, dragi naši, spesnili in posneli popolnoma nov videospot za čisto novo zabavno himno Oktoberfesta, ki vam ga ob tej priložnosti seveda poklanjamo za vašo zvestobo. V nadaljevanju si ga boste lahko ogledali in morda doma s svojimi najdražjimi tudi zaplesali. Za vrhunec oktoberfestovskih večerov smo vam vsako leto pripravili predstavitve naših najbolj aktualnih avtomobilskih modelov. Z novim električnim modelom ID3 se po Hroščo in Golfu pričenja tretje veliko poglavje. Pred dnevi so se v salone na Porsche Ljubljana, Porsche Maribor in Porsche Koper že zapeljala nova vozila, zato vas ob tej priložnosti vabimo, da nas obiščete in uživo doživite mobilnost prihodnosti. Tako, jaz že sedim v njem in moram priznati, da me je do dobra naelektril. Ein Prosit, dragi naši, srečno in se vidimo prihodnje leto. Zdaj pa Porscheevega Oktoberfesta ne bom zamudila. Pivo spila.